Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sidi resnice. Včeraj sem šel preveriti, kako je kaj na naših travnikih. Namreč pomlad je v polnem zagonu in tako se je tudi začela sezona regrata. Ali se ta priljubljena zelenjava kaj trga oziroma reže ter konzumira, to sem preveril. Dragi dame in gospodje, reporter Milan, sem na terenu, ta trenutek tukaj v okolici Maribora, na enem lepem travniku, ki je sicer ograjen z nizko ograjo, ampak vidim, tam sta en gospod in gospa, ki nabirata na regrat, pa bom kar pristopil, ker smo sredi te sezone. Ha, dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni. Ne, nam je tu hodi, no, lega. Najlepši, vse je pohodi. Ja, mama, pardon. ne to trga, vse ni regrat, samo malo, ni vse regrat, no, kaj je? Kaj boš ti, Albin, mene učil? Vredo je, mama, no, samo gledaj, kaj pa ne, mi tu hodi, delamo, no. Regrat, v bistvu prispevek. Ja, super, kaj, najlepši šopek si imel, ničo, zdaj. Ja, pa to je vaš travni, gospod? Ja, ne, ni. Ja, kaj pa, potem tu preko graja ste šli dejansko. Le, regrat je javno dobro. Ja, to pa ne vem ravno, če je... Aha, gospod en se je pripeljal s traktorjem, domnevam, da je lastnik. Aran! Kaj pa ne, tu, no, pa kaj si zmešan? Ja, malo. Stop, ti pravim. Pa ne, nam se mi s traktorom vozi. Pa boš držal lape, stop, ti pravim. Ti pa nehaj snemat. Zdravljeni, jaz radija, reporter Milan. Jaz radija, prvo kot prvo ste na moji zemlji. To je številka ena. Vpisano vse pa zloči 100 let naša zem, številka dva. Gledam te že 4 dni, tebe pa staro. Mama je to moja. Ja, dobro. Kaj ste zajci, ali kaj? Ajde, prvi dan rečeš, drugi dan je rekla moja žena, daj pusti ho, treći še kam, kaj prodaja ta regrata, kaj? Ja ne, to je najlepši. Ja, pa to je zdrav, moja je. Zemlja. Ja, samo regrat je javno dobro, ne? Kaj je? Javno dobro je lahko, če imaš ti zemljo, majmon. Javno dobro na mojem, pa je moje javno dobro. Pa kam staro preko, kaj ne miš ograje? Kam staro preko ograje ti šiš? Včera ti je tak na tikvo, direkt dol padla, bo si koliko poškodovala, pa vse skup ni toliko vredno. Kaj si zmešan? Če je to moja mama. Ja, še toliko slabše, kam jo ti šiš preko ograje? To je ograja za živino, kam jo ti šiš prek? Včera si jo 2 ure pobiro. Kaj bi še jajce imeli, ali kaj bi še vi imeli od mene? To je moj regrat, kaj bi še jajce imeli ti? Po čem so? Čaki, mama, samo malo. Kaj sta blesala, vidva? Kaj imate domače jajce tu? Ne prodajam jajc, pravim ti, kaj vam še vse dam. To je moj regrat, kako javne dobro. Ne hodi mi tu. Albin, vpraša ga, če ima bučno tudi. Kaj imate bučno olje tudi? Kaj da to je? Ja, ne vem, tu sta... Kaj si nora, kaj? Pravim ti, da to moja zemlja ograjo krok spučita mi se bek z mamo. Albin, kur pa nema od njega jemala, ker sem čula, da kolobari. Kakih kur, kdo kolobari? Kaj je to kolobari? Ja, lasn dek jim dajete za žred. Daj beg z moje zemlje. Kaj to res, dame in gospodje, to res slišite. Tako je, to da vseč ne pozabite resnice, ni pelica, pa vendar marsikomu smrdi. Kaj,